Ukazi so dostopni iz menija z bližnjicami in z bližnjicami z uporabo miške. Povlecite čez robove, da ustvarite zaokrožitve. Spremenite skice v 3D z uporabo Super Features, kot so Extrude, Revolve in Sweep. S funkcijo Draft lahko zožete kos med ekstrudiranjem. Vrezani navoji dodajo realističnost in ustvarijo funkcionalne prototipne dele. Design Assistant poišče podobne robove s pomočjo strojnega učenja. Vsaka iteracija je varno shranjena v oblaku, kjer je lahko pregledana, deljena in pripravljena za izdelavo.